Velenjčani danes praznujejo 57. rojstni dan. V Slovenskem ljudskem gledališču Celje konec tedna začetek nove gledališke sezone. Žalski župan se je tudi letos srečal z žalskimi abrahami. Celjani v izdihljajih tekme premagali Domžalčane. Spoštovane gledalke in gledalci, pozdravljeni v dogodkih dneva na televiziji Celje. Mestna občina Velenje danes praznuje 57. rojstni dan. Osrednjo občinsko slovesnost v počastitev praznika so pripravili sinoči v Domu kulture Velenje. Na njej je velenjski župan Bojan Kontič podelil županovi priznanji, plakete ter grbe mestne občine Velenje. V Velenju so ponosni na dosedanjo prehojeno pot ter na dosedanji razvoj mesta, ki ga krasita solidarnost in življenje v sožitju prebivalcev različnih nacionalnosti, kultur in verskega prepričanja. Na igrah, včasih so bile to jadranske igre, je Velenje zastopalo Slovenijo v Biogradu. Tam so bile tudi ekipe iz Hrvaške, Bosne, Črne Gore. Ne nazadnje, naša ekipa je pa že sama bila tako sestavljena. V naši ekipi so bili Črnogorci, Hrvati, Bosanci, se pravi, mi smo res unikatni. V Velenju gledajo predvsem v prihodnost in bijejo bitko z državo na dveh zanje ključnih projektih. Izgradnji tretje razvojne osi ter zakonski ureditvi vprašanja odškodnin zaradi omejene rabe okolja. Mi smo veliko žrtvovali za razvoj Slovenije, pa včasih tudi Jugoslavije. Proizvajali smo električno energijo, potapljali smo naše domačije, ustvarjali smo drugo podobo naše doline in to danes imamo. Ne pristajamo in ne bomo pristali, da nam kdorkoli uničuje okolje, v katerem živimo. Naslednje leto bo 30 let od ekološkega punta, pravzaprav v Velenju, shoda, ki je zahteval rešitev. In dobili smo to rešitev. Očistili smo zrak, očistili smo vodo, očistili smo zemljo. In zdaj tega ne damo. Tisto, kar je uničeno, je uničeno. Tisto, kar je potopljeno, je potopljeno. Zahtevamo pa, da sorazmerno z škodo, ki se v okolju povzroča, vendar ne na ekološki ravni, ampak zaradi omejene rabe prostora, Velenje pridobi sredstva, ki mu na ta račun grejo. V primerjavi z ostalimi. Nič ne zahtevamo, kar drugi nimajo. In tega tudi nikoli ne bomo počeli. Ne bomo pa si dovolili, da nam nekdo jemlje to, kar je pravzaprav naše. Na sinočni slovesnosti sta županovi priznanji prejela kulturno društvo Međimurje in odbor islamske skupnosti Velenje. Letošnji prejemniki plaket mestne občine Velenje so Andragoško društvo, Univerza za tretje življenjsko obdobje, Plavalni klub Velenje in Emilija Marija Kovač. Dobitniki grbov pa so letos Gimnazija Velenje, Smučarsko-skakalni klub Velenje in igralec Marko Mandič. Današnje priznanje mi pomeni zelo veliko, ker zelo sem počaščen. Ne glede na to, da ne živim več v Velenju, se počutim Velenčana. Velenje mi je dalo ogromno, tu sem hodil v vrtec, v šolo, preživel svoje otroštvo in spletil ogromna prijateljstva in se mi zdi, da prav ustroj takratnega Velenja in seveda tudi zdajšnjega, ker se mi zdi, da Velenje pač na tej tradiciji, kakršno jo je Velenje imelo, se mi zdi, da gradi naprej. Na podlagi tega se mi zdi, da sem se naučil ogromno enih stvari, kako funkcionira svet in potem lahko zdaj to v enih drugih sredinah s pridom uporabljam. Občutki so seveda fenomenalni, tako moje osebni, kot verjamem, da vseh članov, ki so nekako začeli ta skakalni šport gojiti v Velenju kot tistih, verjamem, da tistih, ki so zdaj tukaj in bodo nadaljevali ta čudovit šport v Velenju. Kaj reči, ponosen in počaščen sem, da smo dobili to priznanje. Zahvala gre seveda mestni občini Velenje kot lokalni skupnosti, kot nekako glavnemu motorju za šport, za sofinanciranje, da lahko se sploh ukvarjamo s tem in na koncu še veda čestitke občanom in občankam ob prazniku. Rekel bom, da sem zelo vesel ta trenutek, glede na to, da je širša skupnost mesta Velenje spoznala, da je gimnazija tisti prostor, kjer se izobražuje mladi, sposobni dijaki
ki potem nadaljuje svojo življenjsko pot ali v samem mestu ali izven naše širše domovine. Ponosni smo na generacije, ki so obiskovale to gimnazijo, ponosni smo na današnjo generacijo. Izredno veliko imamo mladih, kvalitetnih, uspešnih umetnikov, kulturnikov. Eden izmed njih je bil danes tudi nagrajenec, igralec Marko Mandić. Rekel bi takole, da imamo izredne športnike. Pred dvema dnevoma je dijakinja naše gimnazije, tretjega letnika, postala svetovna mladinska prvakinja v športnem plezanju. Kulturni program ob letošnjem občinskem prazniku so pripravili učenci in učitelji glasbene šole Fran Korun Koželjski Velenje. V Slovenskem ljudskem gledališču Celje v petek začenjajo novo gledališko sezono. Letos bodo pripravili 6 premier, ena pa bo namenjena tudi otrokom. Prva predstava je komedija Stevena Zaksa Meglica, gre pa za prvo slovensko uprizoritev tega dela. Predstavo pa režira Jernej Kobal. V Slovenskem ljudskem gledališču Celje so tako za letošnjo sezono znova izbrali predstave, ki jih v Celju še nismo videli in zajemajo precej različne žanre. Kot vsako leto se trudimo, da bi našli dobre, relevantne tekste z različno tematiko. Smo edino gledališče v mestu, zato moramo gojiti raznolik repertoar. Ob tem smo seveda mislili tudi na srednje šole, zato sta dva od teh tekstov tudi obvezno domače branje v srednjih šolah. Hkrati smo želeli, da imajo ljudje pri nas tudi nekaj zabave in sprostitve, zato dve komediji. Potem seveda se trudimo, da bi našli tudi tekste, ki nekako so primerni za naš igralski ansambel. Skratka, poskušamo združiti umetnost s popularnostjo, z zanimivimi temami, različnimi avtorskimi poetikami posameznih režiserjev. Premiera prve predstave bo že ta petek, ko se bosta na Malem odru v Meglici sodobnega ameriškega dramatika Stefana Zaksa predstavila Minca Lorenci in Branko Završan. V igri avtor združi dva svetova, ki se v resničnem življenju praktično ne moreta srečati. Gre namreč za svet brezposelne natakarice, ki živi na družbenem dnu, in pa eminentnega umetniškega kritika iz New Yorka, ki ga ona povabi k sebi, da bi dokazala avtentičnost slike, ki jo je za šalo kupila v trgovini z rabljeno šaro. In igra v resnici niti na prvo mesto ne postavlja vprašanje avtentičnosti slike, pač pa zastavlja vprašanje o družbeni razslojenosti, zastavlja vprašanje o umetnosti, kaj je tisto, kar naredi umetnost, pravo umetnost. Predstava je novejšega datuma, saj je krstno uprizoritev doživela leta 2011 v losangeleškem The Fontaine Theater in jo je režiral avtor sam. Režijsko taktirko nad slovensko predstavo pa drži Jernej Kobal. Sem človek, ki zelo rad dela z igralcem, se mi zdi, da je igralc zelo pomemben, če ne celo najbolj pomemben del gledališča. In rad tudi mestoma pustim igralcem proste roke. Vse znotraj tega potem seveda pride do tega, da rečemo, ne, ni, treba spremeniti, tako naprej, ampak zelo rad pa tudi jim včasih pustim, da sami v bistvu da nem nekaj čin, kako se reče, proste roke. No. Tudi oba glavna igralca sta bila nad besedilom takoj navdušena. Zelo mi je zanimiv lik, zato ker je zelo drugačen od mene, zelo, malo spominja na kak lik, ne vem, če sem ga na ta način naredila, ampak ne, na kak nek ameriški trash malo, kak ameriški trash film, kar mi je vedno zanimivo. Je nek ustroj te ženske, ki ga jaz res nisem razumela in poskušala čim bolj ga posvojiti. Tega, tako da je, kljub temu, da je navidezno cel tekst in cela predstava relativno lahkotna, mislim, da se govori pa o nekih ključnih problemih, no, tako, če človeka uopće. Sicer mislim, da tekst je tako napisan, da kar se publike tiče, da bo zelo hiter potegnila za mod, se pravi s to platjo, ko je ima tukaj kolegica, ženska plat, ker je pač ljudska, ker je naša, ker seveda gleda z enim takim, recimo, dost čistim ali pa povprečnim pogledom na
na ta svet umetnosti. Premiera predstave, ki jo je sicer navdihnil resnični dogodek, bo v petek ob 19.30. Žalski župan Janko Kos vsako leto pripravi srečanje občanov in občank, ki v tekočem letu praznujejo Abrahama, torej 50 let svojega življenja. Letos se je srečanja Abrahama udeležilo rekordno število žalskih občank in občanov. Žalec je ena redkih občin, ki vsako leto pripravi sprejem za 50-letnice in 50-letnike. Tudi letos je bilo tako, ko so sprejem pripravili za občanke in občane rojene v letu 1966. 50-letniki, to je taka delovna, ustvarjalna generacija, na katero lahko vedno računaš. In to je tudi ena obletnica, ki je vredno proslaviti. Mene moti, ko vidim te napise ob cestih 18, 20, 25, 30, ne vem, kaj bi vse praznovali, ampak pri 50-ih letih si pa človek zasluži, da praznuje, da pogleda, kaj je v življenju naredil, kaj je bilo treba še postoriti in nisi več ne mlad, ne star, imaš pa ene bogate izkušnje, nekateri imajo že vnuke, takrat nekateri imajo še majhne otroke, to predvsem moški. Življenje piše vsaka svojo zgodbo, drugače je pa to eno tako prijetno srečanje, kjer se želimo zahvaliti številnim, ki sem prihajajo, ki jih videvamo v raznih društvih, v prostovoljnih humanitarnih prireditvah, kjer za svojim delom ustvarjalnostjo bogatijo naš občinski prostor. To so tisti, kot sem povedal, na katere lahko vedno računamo in ki so lahko za zgled mlajšim generacijam. To so tudi ljudje, ki so odraščali še v enem drugem času, ko so bile ene druge vrednote, ki zdaj več ni. Sistem se je zamenil, novih vrednoče nismo usvojili. In nekako so tudi branike enih vrednot, da je treba s trdim delom kaj narediti, sam kaj narediti, pomagati si med sabo. To so ljudje, ki so si sami dostkrat gradili hiše, ki so prostovoljno delali marsikje za javno dobro. In meni je všeč, ko vidim, kako še zgledajo mladi. In ker sem jaz malo starejši, se vedno primerjam z njimi, ali še lahko stopim zraven. Imam vsako leto, vsako generacijo, kakšen siv las več, ampak nič hudega, to nič ne boli. Jaz verjamem, da bomo to še dolgo praznovali. Vsako leto je sicer obisk prireditve množičen, a letos so zabeležili več kot 100 Abrahamovk in Abrahamovcev, kar pomeni, da se je srečanje udeležila tretjina povabljenih. Vsi so prejeli spominsko darilo, vrček fontane zeleno zlato, ki so ga lahko ob pivski fontani, kjer je srečanje tudi potekalo, napolnili. Poveselili pa so se ob zvokih velenjskih trubačev Fešta benda. V devetem krogu nogometnega državnega prvenstva so nogometaši Rudarja na gostovanju v Radomljah remizirali z 2-2. Bolj uspešni so bili Celjani, ki so v areni Petrol z 2-1 premagali Domžalčene, ki jih vodi njihov nekdanji trener Simon Rožman. Celjani so bili večino prvega polčasa boljši in konkretnejši tekmec, najnevarnejši pa je bil Irfan Hadžić, ki v 25. minuti dosegel gol z lepim strelom z glavo po podaji Janeza Piška. V 74. minuti je po podaji Slobodana Vuka z leve strani kazenskega prostora, v drugem poizkusu iz bližine Gaber Dobrovoljc le premagal domačega vratarja Matjaža Rozmana za 1-1. V sodnikovem podaljšku pa so bili srečnejši Celjani. Nekdani član Domžal Matej Podlogar je za 3 točke gostitelja mrežo zatresel malce z desne strani, z diagonalnim strelom in pa v zadnjem napadu tekme. Nam se je vrnil, zakar delamo trdo, zakar vsak dan dajo maksimum, vsi igralci, vsi, ki so okoli kluba, strokovno vodstvo, to se nam je vrnil do nas. Zgodil se nam je, da smo prejšnjo tekmo tako zgubili, da smo spadili iz pokala, ampak mi vse verjamemo v nas, po istem principu delamo naprej in to se nam je do nas vrnilo isto v zadnji minuti. Nogomet to, kakor mu daš, to ti vrne na koncu in mislim, da prihajajo lepši časi za nas. Prvi polčas z naše strani tekalno slab, taktično nedosleden, medtem ko v drugem polčasu so menjave prinesle za želeno. Mislim, da smo bili boljši nasprotnik v drugem polčasu, priigrali si kar nekih situacij, da bi lahko tekmo obrnili v svojo korist. Nekako ta dogodek v zadnjih sekundah, če je to šola, potem mislim, da je dobra šola, da smo se lahko marsikaj naučili. Tokrat smo spremljali 2 različna polčasa. Celjani so bili veliko boljši v prvem polčasu, Domžalčani pa v drugem. V prvem polčasu smo mi mečkan dominirali, v drugem polčasu so Domžale stopile korak više, dalo mečkan višjo predstavo.
To je pa nekaj stanje za pričakovati. Mi smo se v enem momentu taktično nazaj postavili, v drugem momentu nismo mogli, se pač Domžale dominirali v igri. Ampak vse, mi smo vedeli, na čemu smo nevarni, na naših protinapadih, imeli smo dve, tri lepe priložnosti, s kateri bi lahko že prej zadeli, čeprav smo imeli Domžale več priložnosti. Mi na koncu smo zadeli, lahko rečemo, zasluženo zmagali. Tokrat so bili Celjani zelo oslabljeni. Zdaj tistih, ki ni, moramo ostali brez njih odigrati, sigurno so velik del te ekipe, ampak mi smo ena velika ekipa, velika družina, vsi, ki smo tukaj, tako da vsak stop na igrišče da maksimum, tako smo zmenili v garderobi pred tekmo, pred vsakim treningom in to je danes se pokazalo na igrišču. Celjani imajo zdaj na lestvici 13 točk, upisali so 4 zmage, prav toliko porazov in pa en neodločen rezultat. Vsaka zmaga je dobrodošla za športnika, tako je tudi za nas, ta zmaga nam dala dodatne samozavesti, ki smo potrebovali. Mi smo vedeli, da če smo zmožni, ampak vsaka zmaga ti da to, ta kanček več in nam mislim, da se obetajo časi, ki bomo prišli v dobre rezultate in pozitivno serijo. Slavjem proti Domžalčanom so Celjani vsaj za trenutek pozabili pokalni izpad proti Krškem. Pokalni je neko drugo tekmovanje, sigurno je bilo boleče, ko smo spadali, ampak mi v tistem trenutku, ko smo izpadli, smo ga pač dali iz glave. Kot športnik se može tako odreagirati, ostalo je prvenstvo, tako da mi vemo, kaj moramo narediti, da bo druga sezona boljša, tako da, oziroma ne boljša, da bo v drugi sezoni tist, kar si mogoče želimo potiham neke Evrope, tako da korak po korak. Pred rumeno-modrimi pa je zdaj nova zahtevna domača tekma. Jutri bo v Celju gostovala ljubljanska Olimpija. Mi gremo vsako tekmo na zmago. Imamo tudi ekipo, verjetno, da še zdaj, ko sem se večkrat okrepil, za vsako tekmo, dobiti tekmo, če stojimo tako, kot smo danes stali, če damo borbenost maksimalno, ne verjamem, da nam do zlakoto lahko vzame točke in bomo gore se moštovno matrati. Jutrišnji obračun Celjanov in Ljubljančanov se bo v Areni Petrol začel ob 18:15. Jutri bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo, ponekod v notranjosti Slovenije se bo zjutraj in dopoldne zadrževala tudi nizka oblačnost. Pihal bo šibak vzhodni veter, na Primorskem šibka burja. Najnižje jutranje temperature bodo od 7 do 12, najvišje dnevne pa od 16 do 20 stopinj, na ob obali tudi do 23. V četrtek bo po večini sončno z meglenim in svežim jutrom, v petek pa sprva precej jasno z jutranjo meglo po nižinah, nekaj več oblačnosti bo na Primorskem, popoldne pa se bo od severa zmerno pooblačilo. V notranjosti pa ni povsem izključena niti kakšna kratkotrajna ploha. S podatki o vremenu pa tudi zaključujemo današnje dogodke dneva. Hvala, ker ste nas spremljali. Lep večer še naprej. Thank you.